V Soboškem BTC-ju so na ogled postavili izdelke, ki so nastali v sklopu projekta Spodbujamo prijateljstvo. Letos je v projektu, ki poteka že sedmo leto, sodelovalo rekordno število mladih ustvarjalcev. Več o tem pa v Pomurskem dnevniku, kjer poročamo o visoki zmagi Mure nad Krškim. Govora pa bo tudi o podnebnem protestu in preventivnih aktivnostih pred začetkom motoristične sezone. Glejte nas vsak delovnik ob 18.20 in 21.30. Budite v naši družbi.